Temelji slovenstva so nekakšna biblija slovenske zgodovine, napisali so jo štirje ugledni avtori, vsak strokovnjak za svoje področje in pripoveduje o nastanku in razvoju in nenazadnje uresničitvi slovenske nacionalne misli, vse od poselitve Slovanov na tem področju pa do priključitve samostojne Republike Slovenije k Evropski uniji. To je zgodovinska knjiga, ki si za vsako svoje poglavje vzame nek osrednji predmet, nek osrednje zgodovinsko gradivo, bodi si je to dokument, kip, slika, karkoli pač je, naplete zgodbo okrog tega. In v knjigi je zbranih več kot 300 čudovitih fotografij, ki so nastale nekatere prav za to knjigo in nekateri dokumenti so tudi javnosti, širši javnosti predstavljeni prvič. Vendarle je to knjiga, ki nekako tudi pripoveduje o tem, kje smo bili, kdo smo bili in je najboljše orožje ali orodje za to, da se opremimo z njo in ugotovimo, kam gremo. Knjiga se začenja z zgodnim srednjim vekom, z slovansko naselitvijo vzhodnoalpski prostor. To seveda še ni zgodovina Slovencev, vendar je z slovansko naselitvijo prišel sem na slovensko ozemlje jezik, slovanski jezik, iz katerega se je postopoma razvila seveda slovenščina in ta jezik je, pravzaprav lahko rečemo, temelj slovenske identitete, okrog jezika se je ta identiteta zgradila. Zato smo seveda to knjigo začeli z zgodnim srednjim vekom oziroma s prvimi vesmi, ki jih imamo o slovanski naselitvi v ta prostor in segajo do konec 6. stoletja. To sta dve pismi papeža Gregorja Velikega, 599-600 in poročajo o Slovanih, ki že so pravzaprav na meji Italije. Tukaj se ta zgodba začne in potem seveda, kar se srednjega veka tiče, imamo predvsem dokumente, ki se na eni strani tičejo jezika. Tukaj je jasno potrebno izpostaviti brižinske spomenike, ki so en ikonični dokument in dokument, ki ga vsi poznamo, pa vendar brez njega seveda absolutno ne gre. Vsi vemo, da so to najstarejši zapisi v latinični besedi v slovanskem jeziku, hkrati so najstarejši dokument slovenskega jezika, čeprav takratni prebivalci so seveda jezikovno pokrajino, v kateri so živeli, razumeli nekoliko drugače, za njih je bil to še vedno samo en slovanski jezik, vendar ta jezik že vsebuje nekatere posebnosti, ki so tipične za slovenski jezik. Tudi danes zagotovo vemo, da so bili te dokumenti zapisani brižinski spomeniki na zgornjem Koroškem, se pravi na ozemlju, ki ga spada pod slovensko naselitveno ali jezikovno ali etično ozemlje. Pravzaprav seveda ni veliko dokumentov iz srednjega veka, ki bi bili napisani ali pa ki so bili napisani v slovenskem jeziku. Na prste, bom rekel, dveh rok, ampak štirih rokih bi lahko našteli vse te dokumente. Nekateri so zelo pomembni, tudi širše. Če recimo tukaj bi spostavil Rateški rokopis, ki je sicer šele iz 14. stoletja, vendar gre predloga, saj Oče naša, se pravi molitve Oče naš, ki je tam zapisana, skoraj gotovo še v 8. stoletje ali saj v zgodnjo stoletje. Tako da to so najzgodnejše priče tega jezika tukaj. Potem imamo seveda tudi druge stvari, ki smo jih hoteli podariti v teh najzgodnih poglavjih, ki se tičejo srednjega veka. Jasno, Karantanija je ena takšna osebina, slovanska književina, na njo se navezuje vsa slovenska mitologija o prvotni slovenski državnosti. Iz tega izhaja razumevanje, da je knježji kamen pravzaprav simbol slovenske državnosti, ker ne bi na njem ustoličevali slovenske kneze, čeprav seveda za zgodnji srednji vek je pravilno govoriti karantanske kneze in na to koroške vojvode, pa vendarle seveda knježji kamen se je skozi takšno razumevanje ustoličevanja koroških vojvod pravzaprav je postal najpomembnejši simbol celotne slovenske zgodovine in je tudi največkrat upodobljen, lahko rečemo. Potem imamo seveda še druge pomembne stvari, med njimi sodi seveda zavest o Cirilu in Metodu v slovenski zgodovini, to bi tudi rad vzpostavil, ki se je podobno pravzaprav zavedanje o Cirilu in Metodu in njenem pomenu v zgodnjem srednjem veku se je pri Slovencih pravzaprav zelo pozno uveljavilo.
Zanimivo je, ali pa dovolj povedno je, če povemo, da so prve kapele posvečene Cirilovemu metodu šele iz konca 19. stoletja, prve cerkve, ki so ima posvečene, pa celo iz 20. stoletja. Torej, pravzaprav sta tudi Ciril in metod dobila na pomenu šele, ko sta bila nekako vključena v ta nacionalni, na nek način postala nacionalna svetnika in povezana z oblikovanjem Slovencev v narod v današnjem smislu besede. Vsak osnovnošolec pravzaprav ali pa saj dijak pozna tudi seveda Ulrika Lichtensteinskega in njegovo potovanje od Benetk oziroma Mešter preko Furlanije Koroške v češki prostor in njegove pozdravne besede, ko je prišel na Koroško, kjer ga je koroški vojvode Bernhard pozdravil z slovenskimi besedami Bog vas sprejmi, kraljica Venera. Te besede same po sebi pravzaprav, ki jih je pesnik položil v usta koroškemu vojvodi, so pomembne zato, ker so eno prvih pričevanj, če ne prvo pričevanje pravzaprav, da je slovenščina bila razširjena tudi v najvišjih družbenih slojih. Torej danes smo prepričani, da je seveda tudi plemstvo, jasno tudi meščanstvo, govorilo slovenski jezik v teh najzgodnejših obdobjih, se pravi, da je bilo večjezično, da je bilo to pravzaprav normalno stanje, da ni, kot smo včasih mislili, plemstvo govorilo nemško, meščanstvo, nemštvo, podložniki, kmetje pa samo slovensko. Danes vemo seveda, da so tudi višji družbeni sloji znani slovensko. Je pa seveda res, da so ta slovenski jezik uporabljali samo v določenih socialnih okoljih. Tako da knjiga združuje, ali pa ta poglavja, ki se tičejo srednjega veka, združujejo že videno in združujejo že še novo, povsem novo in hkrati pravzaprav na nek način poskušajo te dokumente zapakirati oziroma predstaviti v nekem kontekstu. Tako zgodovinskem, kot tudi v kontekstu predstav, ki jih imamo Slovenci v svoji preteklosti. Moja poglavja obravnavajo čas od konca 15. do začetka 19. stoletja, torej obdobje zgodnega novega veka. In znotraj tega časovnega obdobja tri pomembne dobe, recimo čas poznega srednjega veka in reformacije, s tem tudi slovenske protestantske književnosti, dobo katoliške obnove in pa razcveta baročne kulture in na koncu čas razsvetljenstva in slovenskega preroda. Rokopisi in tiski, ki sem jih zbral za ta poglavja, niso nujno neposredno povezani z utrjevanjem slovenske nacionalne identitete. Nekateri so bili res napisani in izdani z namenom, da utrjujejo to identiteto, da širijo slovenski jezik, recimo Pohlinovi, Vodnikovi spisi. Nekateri dokumenti so bili namenjeni duhovni oskrbi slovenskega ljudstva, recimo Trubarjevi, Hrenovi, in nekateri pravzaprav sprva niso imeli povezave s slovensko identiteto in so stebri tega slovenstva postali šele kasneje z recepcijo in posvajanjem te dediščine, recimo Valva Zoreva slava Vojvodine Kranjske, ustanovitev Ljubljanske škofije in tako naprej. Za vse te dokumente je pa značilno, da so ne glede na ta različen nastanek naša skupna dediščina, se pravi dediščina vseh, ki živimo na tem prostoru in seveda tudi generaciji, ki bodo živele za nami. Dokumenti, ki sem jih izbral za našo skupno knjigo, so različni rokopisi in pa tiski, večinoma znani strokovni javnosti. Poudaril bi pa dve novosti. Prva je ta, da so bili zelo kvalitetno fotografirani, torej da gre v veliki meri za doslej najbolj avtentične fotografske reprodukcije teh dokumentov, recimo za izjemno lepo fotografijo prve slovenske knjige Trubarjevega katekizma. Druga novost v tej knjigi je pa po mojem ta, da sem namerno izbiral izvode slovenskih knjig, ki so tudi sami prispevali k krepitvi slovenske identitete. Se pravi, niso bili vsi izvodi, recimo Vodnikove pratike, enako pomembni, ampak izbiral sem izvode knjig, ki so svojim lastništvom, svojo uporabo generirali slovenstvo v desetletjih in celo stoletjih. Recimo izvod crkovne
ordninge, ki jo je imel v lasti koroški predikant Bernard Steiner in torej kaže na preseganje deželnih meja v prid slovenski identiteti ali pa lastništvo kamniškega frančiškanskega samostana na Dalmatinovo Biblijo, ki kaže na preseganje verskih razlik v prid slovenske identitete ali pa tiskov rokopisov, ki jih je imel v lasti Žiga Zois, ki je z gradnjo prve zbirke slovenskih tiskov in pa rokopisov resnično tudi s to knjižno zbirko pomagal generirati moderno slovensko nacionalno zavest. No, če bi se vprašali, kaj bi bilo mogoče najlepšega iz mojega dela za pokazati v knjigi, katere dele, katere dokumente, bi morda na to, kakšno načrt smo imeli s knjigo, izpostavil dva. Enega, ki po eni strani potrjuje naslov same knjige, drugega našo željo, da pokažemo, kako je treba za to vrstna dela pravzaprav skrbeti za ohranjanje kulturne dediščine. Pa bi mogoče kot en dokument omenil objavo, morda odlok o proglasitvi Prešernovega dne za slovenski kulturni praznik. Zakaj? Zaradi tega, ker je bil ta odlok sprejet na osvobojenem ozemlju in ker je bil natisnen za takratne razmere v tiskarsko zelo lepi in visoki za takratne razmere tehnologiji. Pomislimo, da so bile črte, frontne črte druge svetovne vojne še nekaj 100 km oddaljene od slovenskega ozemlja in takrat nastane lep časopis, lepa grafika, upodobitev Prešerna z odlokom in v ta namen pripravijo tedenske kulturne prireditve na osvobojenem ozemlju v Beli krajini z gledališkimi predstavami, da zapolnijo repertoar poklicnega gledališča prvega, ki nosi ime Slovensko narodno gledališče, slikarskimi razstavami uglednih slovenskih, torej grafikov, slikarjev, razno raznimi prireditvami. Torej, to narediti v takih razmerah, v tako visoki tehniki, je seveda nekaj impozantnega, ker ne vemo na katerem drugem takrat še uradno okupiranem teritoriju pod nacistično Nemčijo je bilo to mogoče. Drugi bi mogoče po podobi bolj skromen dokument, ki nam pa nekaj kaže, kako je treba za to skrbeti. Je pa iz končne faze knjige pravzaprav pripravljalni sestanek za ustanovitev Slovenske demokratične zveze, ki sem ga našel v zapuščini zdaj že pokojnega politika Franceta Tomšiča, torej, ki je na roko napisan dokument, zakaj si bomo morali prizadevati v Novi Sloveniji, torej, da mora biti demokracija alfa in omega našega obstoja. Zakaj se mi je zdel ta dokument tako zanimiv? Zaradi tega, ker po novih zakonodajah se zdaj seveda političnim strankam ali pa političnim subjektom ni več potrebno predajati gradiva arhivom. Niso več tega temu zavezani. Torej, naj to objava tega dokumenta, skromnega na papirju, pravzaprav vsi prelomi, vse revolucije so se začenjale z enimi takimi s prijateljskimi sestanki, na katerih ni bilo nobenih zapisnikov, uradnih ni bilo zapisnik črk, tipkarc in tako naprej, ampak se mogoče nekdo nekaj pribeležil. Torej, da ne bo poziv tem našim političnim subjektom, ki zdaj odločajo v naši državi, da bo za namcem zgodovinarjem, ki pridejo za nami, pravzaprav tako preprosto delati, kot je bilo nam, ko smo lahko prišli na urejene arhive političnih struktur in se je lahko neka politična zgodovina, ki postavlja tem po našemu razvoju, analizira. V trenutni situaciji temu ni tako in to ne, torej, objava tega dokumenta velja kot poziv našim sedanjim politikom, da poskrbijo za to, da tisto, kar ustvarjajo, pravzaprav ohranijo tudi za naše zanamce.